Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Aktualno. Danes v studiu Ideja televizije gostimo Kajo Korošec, vezistko ženskega nogometnega kluba Mura. Kaja, lepo pozdravljeni v našem studiu. Pozdrav. Torej, nadaljevanje sezone državnega prvenstva je pred vrati. S kakšnimi pričakovanji in cilji igralke Mure vstopate v pomlad? Ja, mislim, da tako kot vsako sezono oziroma vsake pol sezone imamo vedno iste cilje, vsako tekmo posebej. Iz vsake tekme hočemo odzeti največ, tako da manj kot tri točke s tem za manj nismo zadovoljne, tako da vsako tekmo posebej in upamo na vsako tekmo prinese zmago. V soboto v Radomljah prva tekma nadaljevanje sezona. Prvič boste zaigrali v črno-beli opravi Mure. Prinaša to kaj dodatne motivacije? Pa mislim, da ja. Prvič bomo prvenstvo igrali v novih dresih in mislim, da vse, ko me čakamo, priprave smo delali zelo dobro in sicer smo že parkrat nosile nove drese, ampak mislim, da je v prvenstvu nekaj novega in mislim, da bo to dodatna motivacija in večja želja za vse punce in za cel klub tudi. Prej je žuto-plave, zdaj je črno-bele. Kaj se je morda spremenilo s to zimsko selitvijo pod grb Mure? Ja, upam reči, da se je spremenilo, da so se stvari spremenile na boljše. Sicer je bilo malo težko se privaditi. Prvo tekmo na črno-beli dres smo vse iskali rumeno ali modro, ampak mislim, da smo zdaj s pripravami, s tem, ko smo se navajali, da smo črne in mislim, da že iščemo črno ali belo na igrišču. Mura je s to pripojitvijo prevzela tako obveznosti kot tudi vse prednosti devetkratnih državnih prvaki in ste najtrofejnejši klub v državi, glede ženskih klubov seveda. Je ta selitev pod streho Mure korak naprej? Seveda je to korak naprej in mislim, da je to nekakšen vzor tudi za naprej, da se slovenski ženski nogomet premika naprej in upam, da to ni breme za moški klub Mure in je to pač neka dodatna stvar, ki je stvari prinesla k boljšim stvarem in da gre nogomet v Prekmurju, tako kot moški, kot ženski, na boljše. Kako pa so vas sicer sprejeli v Fazeneriji pri Muri? Pa mislim, da odlično. Že prej so nas pač poznali in zdaj, ko smo Mura, upam, da nas gledalci jemljajo kot svoje in da smo pač skoraj enakovredni že. Kot pravite, sami ste že igrali v Fazeneriji jeseni v prejšnjem letu, tam gostili tako kvalifikacije Lige prvakinj kot derbi z Olimpijo. Kako je sicer, je kaj drugače igrati tekme na teh prvoligaških stadionih? Ja, mislim, da je to velika razlika in upam, da čim več tekem odigramo na našem novem domačem igrišču. Ker je to res, že ko stopiš v garderobo, je čisto drugačen občutek in upam, da pač klub vidi, da mislim, da lahko pripeljamo veliko gledalcev na stadion Mure in upam, da bomo čim več tekem odigrali tam, ker je res boljše vzdušje in vse. Jeseni na tem derbiju z Olimpijo, ki ste ga dobile, vas je spodbujalo dosti gledalcev, tudi mislim, da je padel takrat rekord obiskanosti v slovenski ligi. Je to verjetno neka dodatna spodbuda tudi za vas igralke? Ja, seveda. Na vsaki tekmi, ko je več igralcev, že en gledalec je za mene dodatna motivacija in več gledalcev je, večja motivacija je in večjo željo po dokazovanju imaš, tako da upam, da bo na naše tekme prišlo čim več gledalcev, ker je to res dodaten igralec na igrišču in dodatna motivacija. Spomladi vas čaka še 8 ligaških preizkušenj, prav takšna pa je tudi prednost, 8 točk pred najbližjimi zasledovalkami. Je vrh že oddan? Ne, mislim, da ne. Mislim, da vsaka tekma se igra posebej in mi se s tem ne obremenjujemo, da imamo 8 točk prednosti in to nam ne pove nič. Mi vsako tekmo igramo na zmago in nočemo nobene tekme izgubiti in ne bomo s tem šli v prvenstvo, da je že prvenstvo odločeno, kar po mojem mnenju še ni. Bo ravno ta niz, torej niz brez oddane točke, neka motivacija do konca sezone? Pa lahko rečemo, da ja, ampak v bistvu ne. Mislim, nas to ne vleče naprej, da bomo prvenstvo
končale brez oddane točke, ampak nas sreča to, da vsako tekmo zmagamo in mislim, da je to neka drugačna stvar in da pač vsako tekmo po zmago. Zdaj letošnja sezona prinaša to novost, vrača se ta skupina za prvaka, potem torej po dveh krogih zadnjega oziroma rednega dela prvenstva še ta končnica z šest zahtevnih tekem. Bo to morda povečalo zanimivost lige letos? Pa mislim, da ja. Mislim, da so predvsem tekme na vrhu, prve štiri, da so vedno zanimive in da jaz osebno komaj čakam, da bo prvenstvo res do konca težke tekme, teže tekme in mislim, da je to zelo dobro došlo. Še vedno ste aktivni tudi v pokalnem tekmovanju, ki vam je zadnji dve sezoni spovzelo iz rok. Je ta dvojna krona tudi neka ambicija ali zgorilo neka jagoda na vrhu torte? Pa seveda je dvojna krona ambicija in čeprav nam je dve sezoni zdaj ni uspelo osvojiti pokala, mislim, da to sezono ciljamo na to, da osvojimo in pokal in ligaški in ligo, tako da mi bomo naredili vse, da to tudi osvojimo. Ekipa je doživela nekaj sprememb med to zimo, nekaj je bilo odhodov, kot tudi prihodov. Nekak največ zanimanja sta vzbudili ti dve Brazilki, Josi Matos in pa Talita. Kaj lahko pristaši Mure pričakujejo od njih dveh? Ja, mi smo vse igralke, katere so prišle v naš klub, zelo dobro sprejele in pomagamo tudi pri jeziku te dve Brazilke. Sicer se še učita, učimo tudi slovensko, tako da mislim, da bo ta dali vse na igrišču in mislim, da lahko vsi gledalci od vseh igralk, ne samo od teh Brazilk, pričakujejo, da bomo res spustile pečat na igrišču. Od jeseni, od septembra vas vodi Amir Karić, nogometaš z bogato kariero, tako z reprezentančno kot klubsko, igral je na svetovnem in evropskem prvenstvu. Kaj morda ta igralska kariera prinaša od njegovi trenerski karieri, koliko se morda razlikuje od prejšnjih trenerjev, ki so vas vodili? Jaz nimam nič slabega proti nobenim našim prejšnjim trenerjem in vsakega trenerja dobro spremem in vsak trener ti da neko novo znanje, nov pogled na nogomet. In mislim, da je to zelo dobro došlo pri vseh trenerjih, da je igral nogomet v preteklosti in ti pač lahko da nekaj novega, neke njegove izkušnje in mislim, da trenutni naš trener, mislim, da je imel zelo dobro kariero in zna igrati nogomet tako, da svoje znanje prenaša na nas in mislim, da bomo z njegovim znanjem in z našim znanjem pokazali na igrišču, da smo dobro delali v pripravah in da imamo marsikaj za pokazati. Amir je sicer novinec v ženskem nogometu, kako se je privadil na te zahteve, vseeno je verjetno drugače delati z dekleti kot s fanti. Pa mislim, da je na začetku imel težave s privajanjem, ampak zdaj smo že kar dolgo skupaj in nas že pozna in mislim, da se privadi na ženski nogomet in mislim, da s tem ne bo ni oziroma ne bo problemov naprej. Ponavadi to sicer sprašujemo trenerje, ampak na to, da ste vi delali oziroma sodelovali tako z moškimi kot ženskimi trenerkami, kakšne so morda v tem pogledu razlike? Pa jaz mislim, da ne glede na spol, vsak trener ima svoj pogled na igro, na nogomet in tudi tako moške kot ženske lahko dajo neko novo znanje in meni osebno je vseeno, kdo me trenira, samo pač, da res ima neki pogled na nogomet, tako taktično kot tehnično in mislim, da te vsak trener lahko nekaj nauči. V reprezentanci prav tako sodelujete z še enim prekaljenim strategom, z Borutom Jarcem. Od 16. leta ste praktično že del izbrane vrste. Zdaj na zadnje v Turčiji ste osvojili za reprezentanco mednarodni turnir z Zambijo in Južno Afriko, ki boste igrali na svetovnem prvenstvu prihajajočem v Novi Zelandiji in Avstraliji. Dobro ste se kosali z njimi, Zambijo tudi premagali. Kaj morda še manjka Sloveniji, da bi se uvrstila tudi ženska reprezentanca na takšno veliko tekmovanje? Mislim, da je naša ekipa reprezentance v zadnjih letih naredila velik preskok naprej in kažemo vedno boljšo igro. Sicer sedaj na zadnjih pripravah sama nisem igrala zadnje lažje poškodbe, ampak
sem punce spremljala iz tribune in igra je pač, igra teče, borba je, tako da mislim, da je samo vprašanje časa, kdaj se tudi me uvrstimo na eno večje tekmovanje. Je pa to verjetno velika želja. Ja, seveda, to je želja vsake punce v ekipi in mislim, da želja je tako velika, da prej ali slej bo to moralo priti, ker res si vse želimo tega. Prihajate iz športne družine, ki je tako ali drugače povezana z športom. Kdo je kriv, da ste pristali kot punca že v ranih letih, v otroških letih praktično v nogometu? Pa mislim, da je to zato kriv moj ati in starejši brat. Oba sta se ukvarjala z nogometom že v zgodnjih letih in ko smo z bratom dvojčkom izbirala, kateri šport bi se spustila, mislim, da nismo imela izbire in smo se pač skupaj odločila, da bomo začela igrati nogomet. Z bratom Alenom sta dolgo leta igrala v Slovenski Bistrici, v domačem matičnem klubu. Če me spomin ne vara, so takrat pri Nogometni zvezi Slovenije celo povišali tisto starostno omejitev za dekleta v fantovskih selekcijah na kadetsko konkurenco. Kako je bilo igrati z fanti? Jaz imam na Slovensko Bistrico same dobre spomine in res sem hvaležna za to, kar so mi dali in da sem tako dolgo lahko igrala z njimi, ker se mi je dila, da me to dela močno igralko in da je to postilo največji pečat pri moji igri. Ta igra dolga leta z fanti in mislim, da je to pri meni ena velika dobra stvar, da sem pač čim dlje lahko igrala z njimi. Koliko še spremljate morda Bistrico zdaj? Člani igrajo v drugi ligi po 30 letih znova letos. Spremljam vsako tekmo, vsak rezultat, da imajo tudi mnoga trenerja, tako da upam, da jim uspejo cilje, kjer je imajo in jaz bom vedno spremljala in vedno navijala za njih. Po vas je matično sredino zapustil tudi brat dvojček Alen, najprej nekak po vaših korakih v Pomurje, v Lendavo, zdaj že več kot eno leto v Sežani. Pride kdaj do precepa zdaj, ko ste vi članica Mure, on pa igra za Tabor, za koga navijati na teh medsebojnih tekmah? Pa bom rekla, da jaz bom vedno držala pesti in navijala za svojega brata, tako da na teh tekmah sem nekako bolj neutralna kot ne. Navijam za čim boljšo igro brata, seveda pa navijam tudi za svoj klub, da pač tako da ne vem, za koga bi trenutno navijala, ampak bom rekla, da držim pesti za Muro. Ampak upam, da mogoče Alen pa tudi da kakaj gol, da ne bo pač, da ne bo kdo zameril kakšnih stvari, ampak mislim, da vsi vejo, da za družino imaš vedno prve mesto in pač, da to sploh ni vprašanje. Kri ni voda, pravijo, ne? Nele brat, oziroma oba brata, starejšim na čelo, v športu sta dejavno tudi bratranca Tonček in pa Žiga Štern. Kaj ima prednost v tej širši družini, bojka ali nogomet? Pa, če vprašate, naša stran seveda nogomet, ampak tudi Žigeca in Tončega spremljamo, tako da bom rekla, da smo vsi odprti za vse športe in navijamo za osebo in ne za šport, tako da mi namijamo za celo družino. Kaj potem na piknikih se rajši poseže po odbojki ali morda na nogometu? Pa bom rekla, da na piknikih raje pustimo šport ob strani in rajši ga se pogovarjamo, pojemo, popijemo, tako da bo šport pustimo na igrišču. Žiga in pa Tonček sta zdaj že nekaj let dejavna v tujini. Mika, tudi vas selitev na tuje? Pa mislim, da ja. Mislim, da prej ali slej bo ta korak prišel. Hočem narediti korak naprej v svoji karieri, da ne bo kakih slabi misli na to, da nisem probala pač, da in seveda mislim, da bo to tudi prišlo. Zdaj doma ste osvojili praktično že vse, tako s klubom, kot tudi individualne priznanje. Bili ste športnica leta v Slovenski Bistrici, najboljša strelka lige, najboljša igralka sezone. Kakšni so cilji nogometni za prihodnost? Pa jaz osebno hočem vedno najboljše za ekipo, tako za klub kot za reprezentanco, tako da na klubski ravni hočem narediti korak naprej, se preseliti v en dober klub, tam nastopati, seveda Liga prvakin,
kot reprezentanca hočem, da se vrstim na neko veliko tekmovanje, tako da kot individualna igralka nisem uspela še tisto, kar hočem, tako da mislim, da me še čaka dolga karijera in še je veliko za osvojiti. Ja, ne, na zadnji ste stari 21 let. Tisti, ki vas poznajo, vedo, da ste velika navijačica Chelsea. Je morda Anglija tista neka želja, vemo, da se tam nogomet za to profesionalizacijo močno dviga? Pa seveda je Chelsea oziroma Anglija moja želja, ampak vem, da je do tam še veliko vmesnih korakov in tako da korak po koraku in mogoče pa kdaj pristanemo tam. Uh-huh. Zdaj še torej v Muri, usredotočeni na črno-belem, kaj morda za konec pogovora sporočate še navijačem, pristašem Mure? Ja, upam, da nas boste spremljali na vseh tekmah in da vas čim več pride na naše tekme, predvsem na Fazanerijo. Mi bomo dali vse od sebe in upam, da boste videli našo dobro igro in našo željo in da bomo ponosno nosili dres Mure, tako da upam, da se vidimo v čim večjem številu. Tako, to je bila oddaja Aktualno z gostjo Kajo Korošec, vezistko ženskega nogometnega kluba Mura Nona. Hvala za vašo pozornost, v našo družbo pa vas znova vabimo ob naslednji pozornosti.